pozdravljeni, najprej se predstavite, ker vas nihče ne pozna. Ja, lepo pozdravljen. Suzika, ti ga sereš. Poslušaj, kaj čakamo nove stvari od tebe? Te ni že nekaj časa na televiziji, kaj je to? Ja, da, pripravljamo. Lansko leto je sicer bilo izjemno plodno. Kar 3 komade sem dal ven, 4 celo. Tako da letos pa seveda zdaj se prebujem z tega zimskega spanja, tako da zdaj prije nov komad ven kmalo. Kaj pa kaj drugega, kakšno vodenje, šov ali kaj takega? Zaenkrat ostajam pri stvarih, ki jih znam. Zakaj? A ti je bilo rečeno, da ne znaš voditi? Ne, samo se veš, to sem pač probal, tako to je bil izziv. Ne bi pa rekel zdaj, da sem ne vem, kako užival. Vse ti je jasno pomagala? Ja, dobro, jasno mi je pomagala, ja, v to in ono smer. Katero smer? Na to in drugače. Kako? Ne, jasno je super punca, super, ki se izjemno znajde pred kamero, tako da sma se imela zelo fajn tisto tudi. Čuj, rekel si, da je bilo plodno leto, mogoče bo plodno tudi v kakšni drugi smeri, kdaj? Ja, upam, jaz tudi, ja. Ja, a delaš v delu? Ja, kaj se zdaj spreneveraš? Se ne spreneveram, ja povej, ja povej. Noče povedam. Da si bolj pripravljena na to vrstna provokacija, no tu zdaj, glede na to družbo in okolje. Ne bom te več hecala, hvala lepa, mi te komaj čakamo, ne glej zdaj stran, tukaj glej, prosim. Komaj čakamo, da te vidimo na televiziji, ker si nam všeč, ker si lep. Hvala, Suzana. Če ne drugo si vsaj ne. Pa daj, idi, vrita.